Nebo nad mestom New Taipei na Tajvanu je zasijalo v soju lampionov. Festival Pingxi Sky Lantern. Festival je jesenski festival, ko tako domačini kot obiskovalci v zrak spustijo na stotine svetlečih lučk. Sam dogodek poteka ob koncu lunarnega leta in poteka že 19. leto zapored. Udeleženci festivala so na lampiončke zapisali želje in jih poslali visoko pod zvezde. Želje so se navezovale na srečo v družini in ljubezni. Nekaj kritik je bilo že v preteklih letih na račun onesnaževanja okolja, saj plastični lampioni pokrijejo gozdove in gore. Organizatorji prireditve so sprejeli ukrepe in po festivalu na teren pošljajo ekipe, ki očistijo okolje. Tako da želje pod zvezdami bodo tudi naslednje leto. Amnesty International je Evropsko unijo pozvala k drugačnemu ravnanju z begunci. Vračanje le-teh je nezakonito, saj migrante izpostavljajo nevarnosti, ki preži na njih v njihovi lastni državi. Ivana McGowan je poročala, da je Afganistan zelo nevarna in nestabilna država in naj vse evropske države uvedejo moratorij na vrnitev migrantov nazaj v Afganistan. Izpostavljeno je bilo, da je v državi prisotno izsiljevanje, mučenje, zanikanje temeljnih človekovih pravic in številni izvensodni uboji. Delavci na ameriški strani meje z Mehiko so začeli graditi prototip fizične pregrade med obema narodoma, ki jo je obljubil predsednik Donald Trump. Ograja je visoka 9 metrov in naj bi bila postavljena do konca meseca. Lokalni prebivalci, ki živijo v mehiškem obmejnem pasu, kritizirajo Trumpov načrt. Povedali so, da mejni zid ne bo ustavil ljudi, ki želijo na sever. Pregovarjanje, kdo bo plačal za postavitev mejnega zidu, je odnose med obema državama zaostrilo. Na ulicah Konakrija, glavnega mesta Gvineje, je navkljub prepovedi policije protestiralo na tisoče ljudi. Mirne demonstracije je organizirala opozicija, ki je od vlade zahtevala, da razišče smrt mladih ljudi ubitih med protivladnim protestom v septembru. Lokalni mediji so poročali, da so se protesti razširili na večjih delih glavnega mesta. Prejšnji mesec se je na stotine protestnikov v rudarskem mestu Boke spopadlo s policijo in varnostnimi silami, ki so s palicami poškodovali več kot 17 ljudi. Protestniki so na mirnih protestih, ki so se sprevrgli v nasilje, zahtevali samo boljše življenjske pogoje zase in za svoje družine. Nemogoče, ampak resnično. Zadnje množično streljanje je v Las Vegas prineslo turistično priložnost. Oglasi po vsem mestu vabijo turiste, da se rokujejo s pravim strelnim orožjem. Priložnost, da uporabiš pravo strelno orožje, je za milijone obiskovalcev nova tržna ponudba. Podjetja, ki ponujajo med svojo poslovno dejavnostjo rokovanje s strelnim orožjem, k uporabi le-tega vabijo tudi otroke. Eden izmed ponudnikov je v znak spoštovanja do družin žrtev svoje podjetje za nekaj dni zaprl.